pokolju, območju se srečuje tako edinstveno podnebje kot tudi zemlja in se je tudi tradicija delo človeka, ki je pripeljala do tega, da se pridela edinstveno, značilno in tudi prepoznavno seveda že v svetu rebulo. Jaz mislim, da so Brda definitivno ena najboljših regij na svetu. Pa govorimo o eni kombinaciji, ki si definitivno zasluži mesta na vseh resnih vinskih kartah na svetu. Danes smo dokazali, da je lahko Vila Vipov že gostitelj za mednarodne dogodke v najširšem smislu. Glede na to, da danes gostimo vinski dogodek, je to za Brda in seveda za Vilo Vipov že še toliko bolj pomembno.